V novih prostorih Ravnikar Gallery Space se predstavljam z samostojno razstavo, ki je slikarska. Imam tri velika platna, pa nekaj malih in so inspirirani z enim lepim poletjem. Jaz slike delam zase. Delam jih, še najbolj pomembno mi je, da mi je zabavno med tem, ko jih delam. Po moje, če ni tega, brez veze, da se karkoli trudim. Važno mi je, da se skozi ustvarjam nek izziv, da skozi rešujem neke probleme na platnu. Ne vem, včasih imam feeling, kot da igram neko videoigrico, ko slikam, pač priješ do nekih levelov, ki se jih ne da rešiti. In pol se ful trudiš in se nekaj pač tam se bava. Ja. Pač prav kot je rata, je res pač ful hud feeling. Navdih dobivam iz raznih situacij v življenju, ampak predvsem iz internih šal mogoče, ali pa iz mimov, z interneta, pa iz teh bedarij, ki jih skozi gledam, ker jaz nič drugega ne gledam po internetu, razen bedarij. In pač te stvari, katerim se lahko režim. In hočemo v bistvu tudi s svojimi slikami prikazati neko, ne vem, neko duhovnost, neko emocijo, neko... Nekaj, kar se mi je dejansko res zgodil. Ali pa nekaj, o čemu fantaziram, da se mi je zgodil. Ker vsem je ta feeling tam. Tudi, če fantaziram, ali pa če se mi je zgodil, vsem pač čustva so tam. Zato razstava je prišla inspiracija mogoče iz enih ljubezenskih zgodb. In mogoče celo iz enih meteoroloških zgodb, je tako fulje vroče in se ne moreš izogniti temu feelingu vročine polet. In je tako res neizogibno, je karkoli čutiš polet, da je zraven še ful vroče in da ne moreš dihati in nič ne moreš početi. August je zato, ker je pač res je lep mesec bil. Res je ena posebna energija je bila. Malo so bile drugačne okoliščine, kot ostala leta. Ampak se to, lih to je bilo, ne vem, lih to je pač naredil, da je malo bolj potenciralo vse skupaj. Pač ja, vedno sem hotela imeti poletno romanco, potem se je pa dejansko tudi zgodila avgusta in potem sem to itak uporabila kot inspiracijo, če je že tam, zakaj pa ne. Proces je res tako, izgleda, kot da sem to naredila tako enem dnevu vse to skupaj, ampak ful časa to traja. Ne vem, kakor sem rekla, tako, kot nek priješ do enega levela, čez katerega ne veš pol več, kaj naredi z njim, skice ne morem naprej delati, ker nikoli mi ne rata. Če naredim skico in pol po skici delam sliko, je vedno za en trek. Tehnika je, ne vem, različna. Dostkrat je eksperimentalna, ampak ne vem, tudi to mi je, moram se zabavljati med procesom, pač da ni skozi isto, da ne ponavljam skozi iste zadeve, iste tehnike. Material je akril, zaradi tega, ker se hitro suši. Jaz nimam potrpljenja, da bi čakala, da se nekaj dolg časa suši. Ja, pač praskam nekaj, moram si nek problem najprej narediti na platno, ki ga pol lahko razrešim, iz katerega lahko pol neko zgodbo zgradim. Dosti odvisno od tem. Ja, dosti intuitivno, pač nimam nobenega plana. Pač nekaj delam in pol pač nekaj mi pade na pamet, aha, pač klenah nekaj malo dodam. Enega črička. Ne, ful mi je pomembno, da imam take materijale, ki jih lahko pol
Ker lahko, če mi ni nekaj všeč, da lahko sliko vzamem platno, ga ne samo kuhno in vzamem eno gobico in ga lahko umijem z vodo in da se ne unič pri tem. Pa še vedno ne unič, da je tako robustno, ker rabi, ker doskrat, ne vem, sem, če mi nekaj ne gre, pa sem jezna, pa ga malo tako, malo sem nasilna do tega platna in je, pač mora zdržati. Mora biti dovolj čvrsto. Ja, pač ful ne maram, da se, ne vem zakaj, ampak ne maram, da se me barve mešajo ena z drugo. Tako, če se začnejo mešati, mislim, ne morem, pač ogabna mi je, tako res ono neko, kakor nek OCD ali ne vem kaj. Ne, pač rajšpol s tem praskanjem naredim nek gradient na nek drugačen način, da ne mešam barve skup, ker me to me, ne vem, se vem, da je tako v slikarstvu dost pogosto, da pač folk gre s čopičem, si dve mokre barve in tam naredi eno packo in to, ampak ne morem. Če se zgodi mogoče slučajno kdaj, ok, ampak ne, to mi je ugabno. Pač dost mi je pomembno, da se stvari tako najbolj 2D, kakor so lahko. Čeprav kdaj, ja, zdaj neke teksture, ampak ni, pač mora biti 2D in ne maram te perspektive in to, da moram nekaj upoštevati neki, ne vem, ne. Vse mora biti ploskovito in vse mora biti malo bolj tako, odprto, nekako posložen. Kakor da, ne veš, dobiš igrače iz Kinder jaja in pol namesto, da zložiš, daš vse dele enega zraven drugega. In pol jih vse naenkrat vidiš. Kaj pa, kaj se zgodbi se tiče? Ja, barka je tam, pač lepo je bilo na tej barki, pa... Važno mi je, da se vidi neka, da se vidi neka spontanost, da se vidi nekaj, da je živo. Da se vidi nekaj živo v tem. Ne pa, da je vse mrtvo pa. Drugač ne morem sploh. Če hočem delati, če bi hotla nekaj po planu delati, mislim, jaz bi ful rada, da lahko po planu delam, da si lahko naredim načrt in pol pač pridem in teh 8 ur delam v ateljeju in potem načrtu in da točem vem, kaj bom naredila. Ampak ne morem in je ful težko in včasih tako 3 dni priležim v posli in na telefonu gledam fotke od teh slik in od procesa in od vsega. In ja, ful je, ne vem, včasih ful dolg časa rabim, da se odločim, kje bom kaj prekrila, kaj bom odvzela, kaj bom dodala. Pač tako naprej. Pol, ko se enkrat odločim, pol pa itak prijem. pa tako malo tako z zaprtimi očmi naredim. Sam je vse en, zaradi tega, kaj itak te stvari delam zase. Pač jaz to ne delam dejansko za nobenega in ne razmišljam, o, kako bom to dala zdaj na Instagram, ali pa kako bom to dala, kako bo to zgledalo v galeriji. Ne, jaz hočem pač narediti iz te neke svojega feelinga, ki sem ga imela, ga hočem ohraniti in dati na platno, da mi je tam. Pa da je meni zabavno. To mi je dejansko mi je najboljše. Najboljše se počutim, ko končam sliko. In pol, ko jo vidim, ko je pač dobra in vse tako nekako zgleda v redu. In pol sem pač ful zadovoljna, pol ful serotonine dobim, kot da sem, ne vem, kaj. Jaz bom delala pač na tej sliki, dokler ne začutim ono kle nekaj. Ono kle, da klikne. In pol sem tako, aha, ok. Pač včasih se začutim, včasih je malo močnejše, pač recimo pri tej sliki je bilo tako, pač tej sliki sem takoj vedela, aha, ti si že. To sem pa ful časa delala. To sem se matrala s tem, ko ne vem s čem, ampak je, nekako sem je speljala do... V redu je. Fuh ne bom gledala. Gledala sem je tako 100 let. Ne morem reči.